Prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Minute za kulturo. Naš današnji gost je nadarjen umetnik, tatu artist Uroš Grahek. Uroš, dobrodošel v našem studiju. Zdravo, hvala za povabilo. Zdravo. No, odkje pa izvira ta tvoja želja po tetoviranju in naklonjenost k tetovažam? Kdaj se vse skupaj začelo? Ko sem poslala in o čem bova kaj danes govorila, ne, da se ne bom prehitil, ampak po moje to izvira iz tega, ker smo tisto, čem bomo v drugem delu govorili, se pravi od mojega benda, ker smo veliko po svet hodili in po svet je bila ta stvar recimo maj pred nami, pred Slovenijo. In na teh turnejah sem jaz videl veliko pač teh tetovaž, pa na koncertih, tako da smo igrali, je bilo veliko takih alternativne publike in po moje, da je to iz tem izhajeno. Ampak me pa že nekako že zmeri prevlači tu te tetovaže, se prav poslikava telesa. Ne. Ampak to se je začelo iz samega hobija. Kakšni so bili prav začetki, kako si začel? Ja, zelo težko. Imel sem srečnega kolega, ko se je tetoviral pri Srečku Žagarju v Kamniški Bistrici, pa sem pač enkrat prišel do njega, sem rekel, če bi mi lahko moje pokazal. Ne. In sem šel takrat z enim zelo dobrim prijateljem z njimi in sem pač jem malo probil. Ampak takrat sem že jaz v bistvu si kupil tudi neko opremo, tudi sem že bolj intenzivno risal. Tako da je bilo tisto prav te prvi stik s kožo. No. Pa sem pa znanje sem probal sam nadgrajevati, pa kasneje pa tudi kakšni seminari. Začel se pa tako, mislim, nekih 5 let nazaj vse skupaj. No. Tako zelo intenzivno risanje. Pač odločil sem se, da bi rad tu, tako zelo veliki ziv mi je bil tu, pa sem rekel, da bi rad tu počil pač za preživeti. No, tako da. Ampak ni bilo pa tako, da bi šel zdaj izključno zaradi denarja tu, ne, normalno, ne. Kar je bil na začetki hobi, zelo tako nekako res strast. Tu je, hvala Bogu, še zdaj. Pa se pa tu pač nekako nadgrajuje vse skupaj. No, kako pa se lahko mlad artist izuči v tetovažah? Ne vem, imela sem sošolko, ki je na primer vadila tudi na svinski koži ali pa, ne vem, pomaranči. Ja, vse to se da, vse to je dobrodošlo. Za začetek mora človek zelo veliko risati. No. Potem pa nekako tisto, ko že nekaj časa tu delamo, nekako zagovarjamo, da je najboljša pot to, da greš pač do nekoga in da ti on pokaže vsaj osnove, da ker če se učiš na svojih napakih, lahko, glede na to, da gre za neko trajno poslikavo tu, je lahko mrskomu uničiš, ne bom rekel življenje, no, ampak lahko pa recimo vsaj kožo uničiš, ne, če že ne, če ima mogoče pa na takem mesti, ko pač sam tetovaža ne vidi, pa da je slaba tetovaža, lahko pa vsaj slabo voljo prišparaš, ne. Tako da je najboljša opcija recimo, da dobiš ta v narekovajih vajeništvo, kakem studiju, ni pa tu pogojeno, zato da si recimo lahko eventualno dober tetovator v roki parih let. Ne. Fajn je pač, da opazuješ svet, vse ti mora biti v nekako v motivacijo, pa prid moraš delati. No. V bistvu tukaj je zatem veliko odrekanja, tako veliko samokontrole. Jaz poznam kar nekaj ljudi, ko so si pač kupili opremo, pa se jim ni dal več. Tako jaz sam sicer tega nikoli nisem mogel zastopiti, zakaj se je to tako naredil, ampak verjetno zaradi tega, ker imam jaz pač tako željo pač to početi in sem ustrajal pri tem. Ne. Kako je pa glede opreme najbrž veliko odvisno tudi od tega, kakšen je tatu? V bistvu, kar se tiče opreme, je tako, začneš pač ponovati pareni mešinc, pa se to je tako, v bistvu, tako, če si recimo, ne vem, tišler, se pravi lesar, ne, opremo zmer rabš, ni pa pogojeno to za dober tatu, ne, za dober tatu je, mora biti mrsker drug pogoj izpolnjen, da nastane dobra tetovaža. Začne se normalno z dobro skico, dobro sliko. Če pa smo recimo želih proprem, kar je zelo pomembno, so recimo barve pa igle, to mora biti s certifikatom. V Sloveniji imamo zdaj srečo, ta oprema je zdaj zelo dosegljiva, v Sloveniji imamo pa srečo, ker imamo pač tudi voznika, karantanja, tato, ko ima pač vse te barve na prodaj, pa igle, pa tako naprej. Katera tehnika ti je pa mogoče najbolj pri srcu in kakšni tatuji ti predstavljajo največji izziv? Meni vsaka tetovaža predstavlja izziv. Žih še toliko mehna, pa enostavna na prvo žogo, ampak vsaka tetovaža, jaz sem mnenje, da vsak tetovator, ko
so spravo delati na tetovaže, mora te tetovaž pristopiti 100%. Nič ne moreš z levo roko jamati, zaradi tega, ker gre le za, tako kot smo omenili, za trajno poslikavo. Jaz osebno najraje preferiram nekak fotorealizem pa surrealizem, ki je v tem stilu tudi fantasy art, s tem, da ima vsaj malo realizma zraven. Se pa ne omejujem, no, ker pač vsako zadevo nekako spremem, probam se otvati po najboljši možni moči in vsak tatu se probam pač izdelati. Normalno pa probam vsak tatu dati nekaj svojega. Ne. No, kateri tatuji so pa mogoče pri ženskah najbolj pogosti? Zdaj odkar je recimo Instagram pa te spletna socialna omrežja, ko so razširjena, se veliko dogaja, da recimo dekleta hodijo recimo z določenimi motivi, ko so že izdelani tatuvi. Ne. Jaz zelo nerad kopiram te stvari, probam vsak tatu narediti unikat. Ne. Veliko se to ne da, ampak če se pa le da, pa ja. Zdaj, ženske motivi, zelo težko bi rekel. No. Metuljček. Metuljčki so kar paseno. Sem pa včasih presenečen, no, tudi pridejo punce z zelo dobrim idejam, takim idejam, ko jih je zelo vesele narediti, tudi potem se prav spraviti in na papir in potem na kožo. Ne. Tako da ne bi pa nič stereotipiziral, kar se tiče, kaj imajo punce najraje, kakaj tatuje. Ne. Pa je res, da je več ženskih v studiju nasploh tetovatorskem ali moških? Kot strank? Ja. Po moje, če bi naredil prerez, bi rekel sigurno vsaj 50-50. No. Te stereotipi o tem, da so tetovirani samo barabe, pa ne vem, pa bajkeri, pa zaporniki, to je res, tu smo res že pustili nekje v, ne vem, 20-30 let nazaj, vsaj upam. No. In pri tetovažah gre res zdaj že dejan za neko vrsto umetnosti. No. In zelo se da, s časom je zelo, zdaj v zadnjih 200 letih je to zelo napredovalo. In tetovatorji se pač trudimo dvigniti vsako izdelek na še višji nivo. Ne. No, pravijo, da je to kar boleča izkušnja. Bi se strinjal s to trditvijo ali je odvisno od posameznika in mogoče mesta, kjer se tetovirajo? Ja, to je velik dejavnik, ki lahko vplivajo. Seveda je odvisno od posameznika, odvisno je od velikosti, odvisno je od tehnike, ki se uporablja, medtem ko se tetovirane. Je pa neki vsak, da se pride tetovirati v studiju, mora upoštevati navodila tetovatelja, ko ga bo tetoviral, se pravi, v studiju mora priti spočit, sit, nekaj je fajn tudi sabo, pa ne jaz mogoče kaj malega za pojest, kak čokolade, potem kak sokovine. To je absolutno nujno, zaradi tega, ker se nekako leži, boš zdržil tisti proces, sploh če bo malo večja tetovaža. No, koliko časa v kosu si pa najdlje tetoviral? 11 ur. 11 ur sem tetoviral, tako v bistvu to je bilo nekje bolj v mojih začetkih. Fanci dal na rebra en tatu in spomnim se, da ga v bistvu niti ni tako bolelo. No. To se spomnim. Ker dejansko zdaj vidim, kdaj človeka boli, kdaj je mogoče malo pretirava. Ampak v bistvu je fant čisto redo zdržal. No. Kdaj je bil pa bolj utrujen, ti ali on? Dobro vprašanje, po moje smo ti zvečer oba dva fajn spala. No, udeležuješ se tudi teh tatu konvencij, nam morda lahko predstaviš, na kakšen način one sploh potekajo in kaj se tam dogaja? Tatu konvencije so v bistvu neka druženja tatovatorjev, neka zelo pozitivna zadeva. Pri nas je zdaj to pobudo z organizacijo tega prevzel Karantanija Tatu. Naslednje leto bo aprila, v Ljubljani bo že 10. po vrsti, neka jubilejna. Ja, gre pa nekako tako za druženje. V bistvu so konvencije fajne zaradi tega, ker lahko recimo nekdo pride do tetovatorja, ko pride iz tujine tetovirati v Slovenijo, na primer, in je zelo težko dosegljiv in ima na konvenciji priložnost se tetovirati. Ne. Konvencija ni recimo tržnica, kjer lahko greš pa zbijaš cene, to je absolutno no-go.
ampak je pa v bistvu neko mesto, kjer lahko, tudi če niti nimaš nomega tatuja, lahko greš pa spoznaš recimo, kak je ta svet tetovatorstva, tetovatorjev pač v neko ljubitelju tetovašno na splošno. Za nas je pa tudi fajn za tega, ker se tudi vidimo recimo vsaj enkrat, dvakrat na let s temi kolegi, ko se poznamo, se malo pozabavamo, se malo podružimo, zmenjamo kakšna mnenja, ne, recimo jaz velikokrat grem pa vprašam, koliko recimo, kako dela to na tretje, pa kdo mi je, pa tako naprej, ne. Je pa neke vrste tudi delček tekmovanja, ne? Je tudi komisija tam? Ja, vsak večer poteka tudi tekmovanje, na katerega pač lahko prijaviš tatuje, ki so pač izdelane na konvenciji, izven konvencije, važno je pač, da sodeluješ. Ampak tu je potem še nek določen del programa vsake konvencije, oziroma skoraj vsake, no. Ja, tam se ponavadi potem predstavljajo. Ta del recimo konvencije je fajn za tega, ker se lahko tetovato predstavlja, ne glede na to, da bi kako nagrado ali ne, ampak je fajn za tega, ker se medijsko lahko malo bolj izpostavil s tem, da pač pristopne tekmovanje. No. Pa si že kdaj dobil kakšno nagrado? Jaz sem letos v Mariboru dosegel tretje mesto v kategoriji Best Skull and Rose Tattoo. Smo pač naredili en motiv, ene lobanje, rože pa tak. Super, čestitke. Ja, hvala. Pa si se udeležil morda tudi kakšne konvencije v tujini? Ne, zaenkrat, če ne, imam pa plan naslednje leto v Italiji, tam na Azurni obali nekje, no, je na konvencije, pa sem povabil, tako da ti splaniram za začetek, pa videli naprej, kako bo šlo, ne. Kako pa poteka sam dogovor s stranko, kako se naročiti? Vsaki stranki svetujem, da se oglasi do mene osebno. Zatega, ker recimo te pošiljane SMS-a pa mailov, tako vse do neke mire gre, ampak ne moreš pa pač vsega. Problem nastane recimo, če si stranka nekaj ubije v glavo in ti ne moreš razložiti, zakaj recimo taka stvar ne bi delovala na koži. Ne. Zato jaz pravim vsaki stranki, da je fajn, da se oglasi pač v studio, se predebatira, tam se lahko pač na lice mesta vse zmen, zakaj to ne, se pač potem gre od tem naprej. Ne. Ni pa tu noben bal, velikrat sem dobil že feedback, ja, pa sem se bal, pa sem se bala, pa nisem vedela, kak si, pa tako naprej. Ne. Ja, normalno, veš, ne, kar se pravim, niso tu več neki grozni bajkeri, ne so še kar bajkeri, mrzke tetovatelji bajkeri, da se ne bomo narobe razumeli, ampak ni to več kot tak bal, ki bi včasih. Ne. To je pač, mi upravljamo svoj poklic, pa če me nekdo vpraša, smo lahko zelo veseli, da ga upravljamo. No, vsaj jaz sem zelo vesel, kako sem rekel, veliko truda je odzadje za tem, ampak smo lahko zelo veseli, zelo počaščeni, da lahko to počnemo in to moramo zelo zares jemati pač to, kar počnemo. Ne. Ampak je pa lep konc konca poklic, isto tako, kot če greš recimo do tesarja, da bi rad imel eno omaro, recimo po naročilju narejeno, greš do tesarja in se z njim dogovoriš. Ne. Pa si kdaj odsvetoval kakšno tetovažo? Ja, velikrat, da si jo prav zavrnil in tega ja, ne bom. Ja, velikrat že. Se probaš dopovedati človeku pač, ne vem, tetovaže na vracu, pa recimo na vidna mesta vrat, dlani, prsti, ne. Če ne gre za nekoga, ki ima že, ne vem, če ima res čist poslikan telo in ve, za kaj se gre in taki osebi lahko, na primer, tudi kaj tacka pač izdelaš tak tatu recimo, ampak sicer se pa izogivam tem tatujem, ki so na bolj vidnih mestih, pa potem kak simboliko izražajo, kako nestrpnost, no tizga se tudi absolutno izogibam, ne. Pa jamčiš za svoje tetovaže ali obstaja kakšne vrste reklamacije, na primer, in koliko časa? Obstaja ne reklamacija, ampak obstaja, tem se reče touch-up, in v bistvu lahko v primeru, da se, jaz sem zelo vesel, če mi je stranka pošle nazaj recimo sliko, kako se je tatu zacelo, ker je celjene tatuje tako zelo, zelo, ne moram sploh povedati, koliko pomemben del, da se tatu dobro obdrži. In vsako stranko prosim potem recimo, da pride nazaj v studio, pa da mi je pošla zelo kvalitetno sliko tatuja, ker tudi sam rad vidim recimo, primerjam recimo, ker tatu, vsak tatu normalno zbladi, ko se zacel, da primerjam recimo, kje je po tehnikah, pa recimo po barvah, kakaj je razlika recimo potem, ko se zacel. Obstaja pa potem ta touch-up,
Ko pride stranka, v bistvu nazaj v studio in to je normalno, je gratis, da se pač popravi določen del, kjer se barva ne dobro držala. Pri čemer se pa v bistvu takoj se razloči, ali je tu posledica tega, da je stranka malomarno ravnala med tem, ko se je tu celo, ali se pa pač tu naredi za tega, ker pač, ne vem, včasih se naredi tudi nekak boleč del telesa in enostavno ne moreš tatu optimalno izdelati, ker pač ne moreš iti, recimo, karikiram dosti globok z iglo. Prije stranka nazaj se pač tu potem v drugem tem seansi pač poprav, dodela taka zadela. No, velik del torej lahko prispeva tudi stranka k samemu izgledu tatuja. Na kakšen način pa? Zdaj, vsak tatovator ima načeloma, ne da ima svojo teorijo o tem, kako je treba tatu negovati po tem, ko se izdela, ampak, ker imamo vsi več je manj približno isto, ampak pač pomembno je, da vsaka stranka, ok, prvo kot prvo mora jeti v studio, ki ima pač, ki je čist legitimen, drugo kot drugo pa da upošteva navodila tega tetovatorja, ko mu je izdelal oziroma je izdelala tetovažo. To je ključni del tega, da se tatu dobro zacelne. Tudi jaz ustrajam pri stranki, dobijo tudi list z navodili za uporabo, kako pa kaj treba ravnati, da me lahko vedno pokličejo, kjerkoli dan v tednu, če je kaj narobe, da se pride pokazati. Sam pač, da ne sprašujejo drugih ljudi okoli, ker to je isto, kot če bi, ne vem, jaz jedel školj, kako bi jih kupil tam na tržnic, pa bi se zastrupil, pa bi šel sprašovati, ne vem, enega, ko nima pojma o školjkih. Mogoče slabo primerjavo, ampak pač sam, recimo, sam lečijo le sodi neko pita, ne pravi. Kako pa, na kakšen način izbrati tetovatorja pravega zase, kakšni so kriteriji, ki bi jih moral človek upoštevati, da ne bi tetovažo obžaloval potem še celo življenje? Zelo pomembno je, da pogleda portfolio, se pravi, kako tetovator dela. Jaz še zmeraj zagovarjam tu, da reče en, ok, ta dela pa tako, sam boljke slike pa portrete, pa ne vem kaj recimo živalske portrete, kakorkoli. Začrt en mih napis mi pa že ta naredil, ki je povcne. To je v bistvu zelo zgrešen razmišljanje. Ne? Vsak tetovator sicer načeloma sili k nekem svojem stilu, ampak to ne pomeni, da si ti ne moreš pri tem tetovatorju izdelati določenega motiva, ki te pošeč. Če te bo tetovator zaradi tega odklonil, to pač bo, greš do naslednjega. Važno je pač, da pogledaš portfolio tetovatorja, da vidiš, da dela kvalitetno. Tudi so mogoče primerljive tetovatorje, recimo, spravim, da v vsakem kraju, v vsakem okrožju se najde tetovator, ki dobro dela v Sloveniji in to je v bistvu tu, no. Ni velika filozofija. Treba pač pogledati portfolio, pa seveda tudi je legitimen studio. No, poleg tega, da si umetnik v tetoviranju, si tudi neke vrste glasbeni umetnik, pa me zanima, kako v bistvu prepletaš to ljubezen med glasbo in tetoviranjem, kako usklajuješ oboje skupaj? Zdaj, glede na to, da imamo ta band že 18-19 let, je zdaj že, smo veliko dela že v bistvu pravili, ne, da smo zdaj vse naredili, ker je bilo treba narediti, delati od tega, ampak zdaj v bistvu veliko več časa posvečam pač tem mojem poklici, tetoviranju. Kar se tiče pa benda pač, je pa to je pa zmeri bilo in zmeri bolj ljubiteljsko, tako da se dobimo, kadar imamo malo čas, da imamo kako vajo, kak koncert, naredimo kaj novega materiala, no, zdaj se, ampak zdaj smo tako zelo zaseden člani, no. Z celo Slovenije in celo živi tudi na Hrvaškem in se dobimo tako res parkrat na leto, imamo takrat malo bolj intenzivne vaje, recimo gremo čez kak nov material in tako naprej. Ne. No, morda, če si začete, kar pogledamo video spot vaše avtorske pesmi Petek zvečer.
tišina, ki spremlja me skozi teden. Deja vu, ki ne prestano opominja me, da je moj življenje rad ubeden. Če se navadil, ama našel se je šre. Ampak je razlog, da pozabim, za ta teden sem služil kazen. Čas, ko pride tisto prav. Začeli ste kot punk rock trio, potem pa ste kmalo začeli v glasbo vnašati elemente ska glasbe. Koliko vas je pa zdaj v trenutni zasedbi? Trenutno nas je v bendu 7. Začeli smo pa leta 98. Prva vaja smo imeli maja 98 v Domu Svobode. In takrat smo bili tri, spomnim se tle leta, da je Roglič iz Kisoca, pa Bratranc, Jernej Grah, pa jaz. Tako skoraj malo primerljivo, da smo vsi trije skupaj zagrali, skoraj malo primerljivo s tem, ko sem začel delati, ko sem tetoviral, ko nač ni šlo skupaj, pa tako, ja, dijalčne zdaj je to že. Kako se je pa to potem začelo razvijati? Jaz še predno smo bend štartali, vse ta punk rock scena je zato bolj zelo značilna, no, mislim, res veliko mladine je šlo skozi to, vključeno z mano, še zdaj poslušam tako glasbo. Ampak zelo mi je bila pa tudi, sem se nadušil nad ska glasbo, to je tradicionalna jamajška glasba, s tem, da jaz te tradicionalne mi ni bila tukaj bliz, ampak sem najdel v bistvu angleško različico, ki se je razvila potem v 70-ih letih. To so bili bendi tipa Madness, Specials, ko so v bistvu to jamajško tradicionalno še malo polali mogoče na en drug nivo, no, to je taka glasba z upbeat tempom, pa značilne tudi so brasi, bras sekcije za tako ansambla, ne, tako da smo potem iz tega štartali, dobili to popoznavno, pa tako naprej. No, kateri trenutek pa je bil v bistvu tisti, recimo, preboj na sceno? Po moje je bil tu verjetno izdaja prve plošče, čeprav pa nas je tu zelo dolgo trajalo, mislim, da 7 let, 2005 smo, mislim, da je izdaja prvo ploščo. Je bilo pa tako, no, da smo tudi tekom teh 7 let imeli zelo veliko koncertov, tudi mogoče že kakaj turneja bila v mest, čeprav še niti nismo imeli plošče. No. Ampak pa od takrat naprej, tako so šle pa stvari kar fajn navzgor, pa smo imeli pa ene par let res intenzivni, tako veliko turnej po celem sveti. Tudi člani so se veliko menjavali, potem smo imeli še dodatne projekte z Big Band Vrhniko, ki smo
prearanžirali, oziroma je naš saksofonist prearanžiral komade za cel big band, tako da je veliko sodelovanj tudi s tujimi glasbeniki na teh turnejih in pač na gostovanjih v tujini, tako da. No, kje pa si lahko več preberemo o vas oziroma vas kontaktiramo kot band? Red5points.com, tam je navijadanka neke informacije, potem so pa te ta socialna mreža, Facebook. Ja, mi vse imamo, zdaj sem še Facebook v bistvu, no, teh socialnih mrež. Malo smo še stara šula, kar se tega tiče, ampak ja, tam najdejo vse informacije, tudi koncerte, ko imamo, tako da. Koliko avtorskih pesmi pa je bilo zdaj že izdanih? Izdali smo 3 studijske plošče, pa 1 live ploščo, s tem, da na tiste live plošče so v bistvu različice studijskih pač pesmi. S tem, da smo jih pač posneli na Trnfestu in koncert in ga izdali na plošči. No, 2 večji turneji ste imeli kar v Južni Afriki, pa me zanima, če nam lahko morda poveš kakšno anekdoto oziroma kaj se vam je tam dogajalo v tem času. Anekdot je tako res velik. Ja, mi smo, naš menedžer oziroma naša agencija je imela veze pač z neko južnoafriško, v bistvu z nekim bendom, ko so imeli dali tudi agencijo, pa so bili tako zelo velik bend v Južni Afriki in so pač izkazali interes, da bi nas pripeljali v Južno Afriko. Pred nami je 1 let prej to naredila skupina Backstage, da pa so pa še za nas izkazali interes in se je pač izkazali, da nas južnoafriška pač publika nas je dobro sprejela. Tako da smo pa to turnejo ponovili še 1 let kasneje. Se bila pa prva turneja, je bila mislim, da 1 mesec trajala, naslednja pa pol 2000, to je bilo 2009, 2010 pa 1 mesec pa pol. Tako da je kar intenzivna in turneja. No. Kako pa je to zgledalo? Kje ste spali? Za časa, takrat, recimo, ko smo imeli koncerte v Johannesburgu pa v bližnji okolici, smo imeli v bistvu, smo spali v eni vili, kjer je bila tudi ta agencija, imela svoje pisarne. Sicer smo imeli pa kamper, pa smo se pač premikali po celi Južni Afrik, tudi Botsvano, Svaziland smo odigrali neke koncerte, tako da je bila res intenzivna, no, turneja. Kaj pa publika tam in publika v Evropi, se morda razlikujeta ali ni nekega občutka? V bistvu ni. Tam, kot ljudje željno pričakujejo, je vse ena si, ne vem, Južna Afrika, ko smo igrali, Kosovo, ali pa recimo ZDA, ko smo tudi, naprimer, ne vem, 3 najbolj taka destinacija, naprimer. Tam, ko ta publika komi čaka, tam je ponovat, se zabavajo ljudje in tam ti izkažejo spoštovanje in je tudi v Sloveniji konc konca, ne, tam, ko tako mi čakajo, tudi je praktično isto, ne. No, kako pa je trenutna situacija glede ska oziroma tudi punk rock scene v Sloveniji? Kar se tiče punk rock scene, imamo srečo, da imamo festival Punk Rock Holiday. Je eden vodilnih festivalov v Evropi za to glasbo. Tudi na svetovnem rangu se že rangira med, bi rekel, kar med top 3 verjetno. Kar se tiče ska glasbe, je tako, da nas je bolj malo izvajalcev. Sell Out iz Kočevja, pa Elvis Jackson, recimo, ko imajo tudi elemente ska glasbe, pa mi, najbrž se še kak izvajalec najde. Ampak mogoče bo problem v tem, da je v Sloveniji alternativna scena zelo zamrla, no, na račun tega, da je veliko klubov propadl, na žalost. Tudi križanci so imeli eno razpravo in sem bil, tako skoraj smo glasbeniki skoraj malo ogorčeni, no, da pač, recimo, študentski klubi bi mogli peljati naprej, recimo nek gibanje, ko pomeni nek napredek, potem ti pa na te študentske fešte servirajo, naprimer, jaz nemam nič proti tem, ampak servirajo ti harmoniko pa narodno zabavno ensemblo, jaz nemam nič proti tem, ampak jaz mislim, da to spada pač na čist druga fešta, ne. Tukaj je mogoče tudi malo problem, ne. No, pa rešite vsega tega? Vodstva, recimo študentske klube za začetek, ko znajo razmišljati svojo glavo. Da ni vse recimo v denarju, sploh tam, ko recimo ne gre za to, da boš ti obrnil vsak cent, normalno se nekaj moraš nazaj dobiti, ampak predvsem to je, da ljudje razmišljajo svojo glavo, no, to je nekako bi moglo biti osnovno vodilo. Ja, pa nažalost ni taka podpora več tej kulturi, ne.
ne da bi mogli že vse dobiti za 100 delčo tega, ampak veliko je mladih. Za nas, recimo, ko smo že tukaj cajta na sceni, nas res ne skrbi. Mi, tudi, če bi, mi smo zelo veliko naredili za sebe in tudi, če bi zdaj njahali, tako se ne bi imel kaj obžalovati. Ne? Ampak veliko slovenskih izvajalcev, ko so, pa ne govorim zdaj sam z punk rock, pa ska, tudi druga alternativa, od metala do vseh zvrsti, so zelo ambiciozni, zelo kvalitetni, ampak v Sloveniji naprimer ne dobijo priložnosti za koncerte, zato ker pač ni več kaj igrati, ker pač ni denarja, ni volje organizatorje, da bi jih pač gostili naprimer. Ne? No, na vaši Facebook strani sem opazila tudi članek, kjer piše, da je mlajši povprečni glasbenik v Sloveniji star 55 let. Zakaj se je v bistvu šlo v tem članku? Ta članek, če se ne motim, ta članek že datira kak let nazaj, verjetno. Ne. Bi mogel pogledati s člankom, ampak mislim, da se je šlo takrat, da je bil problem v tem, da so, recimo, ko se delajo kakšne te fešte, kjer recimo išljajo neke headlinerje malo večjega tipa, imamo vedno eno in iste izvajalce. Ne. Mislim, da se šlo v tem članku. To pa dve leti, nekako dve leti je čas, ko je treba nov komad spustiti v eter, na radio. Ne? Ja. Ampak mladi v bistvu ne dobijo priložnosti zaradi tega, ker se starejši glasbeniki oklepajo svojih stolčko, bomo tako rekli. Ja, ti si prebrala ta članek, oziroma si šla še tuk nazaj. Ja, zdaj sem se spomnil. Ja, lej, tu je pa pač spet verjetno smo pri tem problemu Sazasa, ko pa ne vem, kdo ga bo rešil. Jaz sem nekaj cajta, sem se zelo želil žovč na ta račun, ampak pa sem pa rekel, tako, kar ko bom naredil, bo vse tako ne, izpuhtelo nekaj. Tako da sem rekel, res nima smisla. Pač se, probaš se pač zboriti za tiste svoje centine, ko ti jih pa nekako ne vržejo, ampak to je v bistvu tu, ne. Ja, to je pa res, ne. Potem so pa pač upravni, razni upravni odbori in tam se pa pač te stvari rešujejo na tak način, da pač eni imajo nekaj od tega, eni pa nimajo absolutno nič od tega, ne. Ker konc koncu ne vrti se pa sam tistih 50 komadov, ne, letno. Ampak se vrti veliko glasbe. No, kaj pa priporočaš mladim glasbenikom in bendom, ki so šele začeli in že obupujejo nad situacijo, preden sploh pridejo do svojega uspeha? Za začetek, tako ko prej stativiram, moraš jeti nekaj s srcem. Ne jeti zdaj za tega, dobro, mogoče si zastaviš, jaz bi se red od tega nekoč živel, s tem nič ne robo in potem, sam potem se moraš, res se moraš boriti. Ne. Ampak kot prvo ti pa ne bo to strast. Umetnost ne sme biti nasilno nikoli narejena. Ne. Pa ne bo to tetoviranje, slikanje, glasba, pač umetnost kot taka. In če boš pridni, če boš delal, on se ti bo brestval. Recimo nam se je, ker smo dosti dolgo ustrali, ker smo bili pridni, ker smo res, se pravi, veliko časa je bilo tu vloženega, ko nazaj pogledaš, za nazaj pogledaš. Ampak, ker to delaš z užitkom, ti tako vidiš, da ni bila nobena minuta stran vržena. Ne. Tako da, recimo, ta vodil bi jaz uporabil, če bi lahko enem svetoval. Ne. Pa če ustrajate, treba pridne, treba biti pa, pa brez ego tripa. Ne. Bi tu absolutno ne spadal v nobeno vrsto umetnosti. Ne. Rok zvezdništva ne sme biti nikjer. Ne. No, eno večjih dosežkov je bilo tudi vabilo The Toastersov, da ste bili kot njihova predskupina. Kakšni so bili občutki in v bistvu kako se je vse to skupaj začelo? To se je prvi kontakt smo imeli mi leta 2005, mislim, da je bil tu v Ljubljani, ko smo mogli snemali ploščo. In nas je takrat Skabina, tudi Skabina je legenda med slovenskimi organizatorji, je takrat delala koncerte Toastersov v Ljubljani in takrat je Bak, frontman Toastersov, ustanovitveni član, dobil v bistvu naše posnetke. Ampak pa je tu pač vse verjetno on takrat tudi čisto čas je dobil verjetno veliko tega materiala. Pa je pa 20 so oni prišli smo prišli nekako stik z njimi, niti se ne spomnim kako, mislim verjetno prek naše agencije, prek menedžerja, ampak so rekli, ja, pejte z nami na evropsko turnejo, mi smo v bistvu takrat direkt z Afrike bili en teden doma, pa smo šli pa še za en mesec pa pol po Evropi z njimi, tako da ja, takrat smo začeli sodelovati.
No, pa po enem letu nas je pa bak tudi povabil, da smo ga spremljali kot njegov spremljevalni bend, ki pač to ostrce skupina, ko je na sceni že 35 let in se tudi člani zelo menavajo in Bucket frontman ima zelo, zelo naporen tempo in mrzdo ne zdrži z njim, tako da tudi mi smo tako včasih uskočili. Pa, ne. No, naslov ene izmed vaših avtorskih pesmi je Trbovska, pa me zanima, če nam lahko malo poveš tudi o snemanju videospota za ta komad in zakaj Trbovska z dvojnim V? Ker je Trbovla, ne, tako je v Ajdušna z dvojnim V. Spot je nastal leta 2011-2012, mislim, da je pa tako, no, je dosti družbeno kritičen, tako kot pač vse naše pesmi, večina njih, je, ker smo pač družbeno kritični, nekako se vzemamo za to, da če si glasbenik, pa pirat nekaj povedati tudi, za čemu smo pregovorili, da študenti bi mogli isto razmišljati, ne, ne o rožicah sediti, pa pet, pa tako naprej, ampak v tem, da pač bi vsaj poskušaš nekaj premakniti. In tudi ta komad pač je dosti družbeno kritičen, govori o tem, kako je naša dolina gladko propadla, ampak še vse je naša dolina in moramo spoštovati našo tradicijo, pa se boriti naprej. Tako da je spot tudi nekako na to temo narejan, režiral ga je Tomaž Gorkič, ki je tudi posnel film Idila, mislim, da je lani še odličen film, horror film Slovenska grozljivka. Ja, posnel smo ga pač v Trbovljah, v bližnji okolici. Samo snemanje? Moram odkrit povedati, da mi nismo en tistih bendov, ki bi nam bilo snemanje spotov v veselje. Bolj nam je tako, zaradi tega imamo verjetno tudi tako malo spotov, bolj nam je to no, nujno zlo, ker mi se zmer predstavljamo kot live band, zapravo najraje imamo, če gremo na koncert in lahko svojo glasbo predstavimo v živo. Ne. Tako je tudi snemanje tega spota, tako vse mogoče kak moment bil zabaven, večina tega je pa je tako samo čakanje, pa vmes tri ure čakaš, pa mora eni drugi nekaj posneti, pa tako da je pa pač nujno zlo in nekaj, kar se pač danes kar rabiš za promocijo, vsaj za del promocije. Ne. No, pa predlagam, da si kar pogledamo še pesem Trbovska. Shit,
Uroš, zdaj bi te pa prosila, če mi pomagaš pri žrebanju treh srečnežev, ki so sodelovali v naši nagradni igri, pa te prosim kar za prvi listek. Vprašanje pa se je glasilo, kdo je avtor romana Zločin in ljubezen. Pravilni odgovor je Roman Rozina. Ja, takole, nagrajenka je Dragi Mišič in odgovor je pravilen. Čestitke prvi nagrajenki, pa poglejmo, prva izžreba naprejme knjigo založbe Karantanija avtorja Eda Rodoška Spokojni svet in vstopnici za kino Zagorje. Zdaj pa druga izžrebana oziroma izžrebani, Roman Rozina, ja, pravilen odgovor, Kim Alize Oven Lekše. Takole, čestitke in nagrada je knjiga založbe Primus avtorja Stevena T. Changa, popolni sistem samozdravljanja in vstopnica za kino Trbovlje. Pa poglejmo, kdo je tretji srečnež oziroma srečnica. Roman Rozina, ja, Anja Vidergar. In prejme knjigo Alenke Klopčič, Jezni močerat Silvo in bon za pico v pizzeriji in restauraciji Dimnik Trbovlje. Čestitke vsem trem nagrajencem. Uroš, hvala, ker si sodeloval v naši nagradni igri in hvala za obisk v studiju. Upam, da se še vidiva. Hvala za povabilo. No, pa srečno pot tako v umetnosti tetoviranja kot v umetnosti ska glasbe. Hvala lepa. Vam pa zastavljam novo nagradno vprašanje, ki se glasi, kdo je napisal knjigo Zima prihaja? Prvi žrebani prejme knjigo založbe Karantanija, avtorja Ivana Sivca, Dolenska naveza in vstopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo založbe Primus, soustvarjanje na Višku in vstopnico za kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme knjigo 250 let rudnika Zagorje, zadnji šiht in bon za pico v pizzeriji in restauraciji Dimnik Trbovlje. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV, Loki pri Zagorju 22, 1412 Kisovec ali na etv@elektroprom.si do konca 21. novembra. Še vedno aktualna begunska problematika se je dotaknila mnogih ljudi, še posebej umetnikov, ki skušajo vsak na svoj način opozoriti na slab položaj beguncev in predstaviti ovire, katere morajo premagati na poti k boljšemu življenju. Kipar Boris Beja, ki je nekaj časa preživel kot prostovoljec v zbirnem centru na meji s Hrvaško, je svojo izkušnjo zajel na razstavi Naslednja postaja, s katero je želel izpostaviti komunikacijsko vez med prostovoljci in begunci. Nekaj več o sami razstavi pa nam je zaupal tudi njen avtor. Pripravili ste zelo zanimivo razstavo. Tele fotografije so bile posnete v teh reševalnih centrih. In me zanima, kaj ste z njimi želeli sporočiti? V bistvu sporočilo gledalec sam išče, ga jaz ne podajam, oziroma je pa zgolj vizualna podoba ta moj uvid, ker v dobovi, ko smo s prostovoljci skupaj gradili oziroma sestavljali, zlagali deke, ki so bile na nek način komunikacijski element med nami in pa med ljudmi, ki so prihajali v Evropo, so v bistvu moj uvid v situacijo, ki se je zgodila v samem šotoru oziroma v samem prostoru na kraju, kjer so se pač ljudje v migracijah srečevali oziroma zaustavljali. In te kupi dek oziroma te prostorske inštalacije nekako imenujem kot socialne skulpture, ki smo jih skupaj gradili in skupaj razlagali in v bistvu je to nekak rezultat našega prostovoljskega druženja in dela v dobovi. Kako bi pa opisali svojo izkušnjo v dobovi? Moja izkušnja tukaj ni tako pomembna, oziroma je izkušnja, ki jo jaz nosim za sabo, ampak prepuščam dela, ki so potem nastajali na podlagi tega, potem naprej gledalcem naj si najdejo svoje izkušnje. Brane Jezba, rojen 1. novembra 1947 v Malih Žabljah na Vipavskem, je javnosti poznan kot umetnik, ki je svojo ustvarjalno moč usmeril v slikarstvo, grafiko, oblikovanje, kaligrafijo in fotografijo. Poleg tega je svoje znanje posredoval tudi mlajšim generacijam, saj je bil zaposlen kot profesor likovnega pouka na osnovni šoli Vipava in kasneje tudi na Ajdovski gimnaziji. Na samostojni razstavi v stari galeriji Delovskega doma Trbovlje se je avtor predstavil serijo platen, ki zaobjemajo motive iz Vipavske doline, medtem ko je na risbah ujel podobje iz oddaljenih krajev, kot so Nepal, Avstralija in Južna Amerika.
Pisec, prevajalec, komik in še kaj bi se našlo, to je Boštjan Gorenc, bolj znan po vzdevku Pižama, ki je v Trboveljski knjižnici v sredo predstavil svoj knjižni prvenec Slovenski klasiki, v katerem je nekatere najznamenitejše slovenske pisce preselil na internet in s tem Slovence na šaljiv način postavil ogledalo današnje družbe. O tem, kakšen odnos gojimo Slovenci do svojih klasikov in prihodnjih projektih, nam je Pižama zaupal v kratkem pogovoru. Torej, v Trboveljah si predstavljal slovenske literarne klasike v virtualni obliki. In me zanima, ali zakaj se Slovenci tako bojimo slovenskih literarnih klasikov? Je to zaradi pomankljive vzgoje v šolah ali je kakšen drug razlog? Pa mislim, da nam je določene malo prehiter ponudijo, prej smo dovolj dorasli, da bi jih dojeli vse svoje polnosti in potem kar enkrat razvijamo verzijo do vsega. Ne? In se mi je dogajalo ravno zdaj pri tej knjigi, da so dostkrat ljudi mi rekli, jaz sem šel pa zdaj pa nazaj brati, sem mogel preveriti, kaj je že točno, ker jih je zanimal, na kaj se naša neka šala ali parodija in so rekli, pa se, to je pa kar v redu zdaj, ja, ne? Ker pri teh letih bereš, ne? Pri Cankarja, pri 30 plus, je enkrat vse jasno in rečeš, wow, res je hud, ne? Kaj pa v osnovni šoli, pa ja, to je safar. Glede na to, da je knjiga mišljena kot parodija, kako pa najdeš mejo med parodijo in da nekaj že postane, recimo, žaljivo? Pa mislim, da je tako, če se vprašaš za eno stvar, a je tole mogoče žaljivo, pa ponovat to pomeni, da je žaljivo. Ne? Tako da zdaj jaz se pri tej knjigi nisem nikoli vprašal tega, tako da upam, da tudi noben drug ne vzame kot nekaj žaljivega. Sedaj dobo ne par kakšnih takih pripomčeš, joja, pa to se sme, ne, zdaj te naše svetnike literarne. Jaz mislim, da nekih, pač, ne sme obstajati neki te tabuji, da zdaj se pa z njih pa ne smemo norca delati, ker pač to je samo še ena od možnih interpretacij njihovih del, za katere je že tako jasno, da je mišljena šaljivo neko edino sveta in zveličavna resnica in obenem lahko tudi mogoče neko, kot sem že rekel, pač pripelje koga do tega, da gre potem brati za resne mojstarske stvaritve. To je v bistvu prva knjiga, ker ima nosi številko ena, torej pomeni, da bo tudi številka dve. Zdaj sem originalno hotel do številko tri, ne? Tako da pa sem rekel, da je mogoče raj enko, tako da ja, dvojka se počasi dela, planiramo za 2018, pa bomo pa videli, kam nas naprej pot odpelje. Lahko je zaupal več o tem? Pa zdaj bolj tako neki fazi nastajanje, recimo danes smo videli tlele, zdaj ni več gor, ampak prej smo videli premierno gloso, tako da to je že ena od teh stvari, ki bo v dvojki, bo pa tudi recimo več nekih sodobnih del, ne? Zdaj ta je večinoma do leta 91 so stvari oziroma še kar bolj starejše, v dvojki se bom pa pol vrgu tudi na literarno produkcijo zadnjih 20-25 let. Prejšnji teden je v knjižnici Antona Sovreta Hrastnik potekalo predavanje o zdravilnih gobah dr. Andreja Gregorija iz podjetja Majko Medika. Zbranim je predstavil zdravilne učinke lesnih gob in pripravke, ki jih v podjetju pripravljajo iz gob, ki jih gojijo sami. Poleg tega, da svoje izdelke prodajajo, je velik poudarek njihovega dela na raziskavah. Koliko smo Slovenci sploh seznanjeni z zdravilnostjo lesnih gob? Zdravilnostjo gob zelo, zelo malo. Čemu temu to pripisujete? Ja, v bistvu ogromno informacij se je pač zgubilo, a ne? Tisto, kar je bilo pač tradicionalne uporabe. Po eni strani je tudi, bi lahko rekel, da ta mikofobija in mi rečemo se pravi strah pred gobami na splošno, a ne? Sploh pa v bistvu, ko ljudje slišijo za zdravilne gobe, dejansko jim ne gre v bistvu to skupaj s tisto predstavo, ki jo imajo o jurčkih, lisičkah, mogoče marelah, tartufih. Pa so kakšni zadržki oziroma rizične skupine, ki bi jim pa odsvetovali uživanje tudi zdravilnih gob? No, prekomerno uživanje vsega pač odsvetujem vsem, zaradi tega, ker pač pretiravanje pač nikoli ne pripelje do nečesa dobrega, ampak prav rizične skupine, mogoče so ljudje, ko imajo recimo zelo občutljiv imunski sistem, nekateri so alergični recimo na gobe, nekateri pač težje prebavljajo gobe, se pravi jih tudi na splošno ne jejo, ne, načeloma pa ne moram reči, da mogoče kakšni pri nosečnicah, zelo mlajih otrocih ali pa dojenčkih, ponovat odsvetujem pač uporabo, če res ni nujno, ali
Drugače pa ne moram reči, da kakšne resnejše pač, da bi imel kakšne resnejše pač pomisleke glede uporabe. Pa so vaši pripravki bolj namenjeni preventivi ali kurativi, oziroma ste mogoče izmerili uspešnost? Načeloma obojem so namenjeni. Se pravi, lahko je preventivno, se pravi za neko krepitev imunskega sistema, ali pa že v bistvu kurativno, kot so različne nevrodegenerativne, recimo obolenja, recimo pri multipli sklerozi imajo ogromno pač naših strank zelo pač dobre rezultate, tako da za oboje. V Zagorje in Zasavje je fotodruštvo Goga prineslo dogodek. Fotografski natečaj Extempore z naslovom Zasavje skozi fotografski objektiv. Udeležili so se ga fotografi, ki so se od 21. do 25. septembra potepali po Zasavju in iskali zanimive motive. Najboljša dela so bila nagrajena na razstavi, ki je bila odprta prejšnji četrtek v avli kulturnega centra Delavski dom Zagorje. Pogovarjali smo se s prvo nagrajenim fotografom Matejem Pušnikom. Ste prejemnik prve nagrade in prvega Extempora fotodruštva Goga iz Zagorja. Kako to, da ste izbrali prav to temo, Zagorjane? Zagorjane sem izbral zato, ker v bistvu prebivalci delajo mesta. Mesta ne delajo ulice, hiše in druge stavbe, ampak delajo kraj prebivalci. Zato sem izbral Zagorjane. Pa tudi sicer radi slikate portrete? Ja, tudi drugače slikam večinoma časa ljudi, če se le da. Pa jih je težko prepričati. Nikakor. Ljudje se radi fotografirajo in če jim pošleš fotografijo še po mailu, so izjemno zadovoljni in srečni. Danes je čas, ko je veliko ljubiteljskih fotografov, seveda, vendar tu je treba združiti in znanje in talent, da bi dobili takšno fotografijo, kot jo vidimo sedaj. Je kar dolga pot, kaj ne? Pa niti ni nujno, če je dovolj talenta. Se da tako fotografijo dobiti zelo hitro in tukaj v fotografskem društvu Goga je izjemno veliko dobrih fotografov, ki niso profesionalni in delajo boljše portrete tudi. Ste prepričani? Sem. No, to je vsekakor lepo slišati. No, kaj bi pa vi svetovali takšnim, recimo, ne mislim na člane fotodruštva Goga, ampak sicer ljubiteljskim fotografom, kaj bi jim svetovali za boljšo fotografijo? Naj čim več fotografirajo in naj čim večkrat pogledajo svoje fotografije, ker prevečkrat poslamo fotografijo, ki pa jo nikoli ne pogledamo. In iz tega se ne naučimo nič, tako da čim več fotografirati in čim večkrat pogledati svoje fotografije. Kaj pa obdelava? Obdelava pa minimalna, če se da vse narediti operatov, zato ker nimamo časa, da bi izgubljali ne vem koliko ur za računalnikom. Poslamo fotografijo z dobro tehniko in imamo odlično fotografijo za v album ali drugačen arhiv. Ste pristen Zasavec, ki pa že nekaj časa živi izven Zasavja, kaj ne? No in kako se počutite, ko pridete v domači kraj? Vedno zelo lepo. Zagorje je izjemno lepo mesto in tudi celo Zasavje smo taki pristni. Tako da, ja, z veseljem se vračam v Zasavje. In kje še sodelujete? Sodelujem z večjimi medijskimi hišami, drugače kot profesionalni fotograf, z raznimi agencijami, z vsemi možnimi naročniki, ki potrebujejo fotografije. Torej imamo možnost, da vas srečamo še kje. Definitivno. To je vse, kar smo pripravili za vas v današnji oddaji. Lep preostanek večera želim in srečno.